Evo Mikael pozdrav četiri. Se najbolj še treba opozarjati, da je spet danes tisto predavanje, ki video plačava, da ga malo. Se veste, verjetno. Ok, nas. To je nepotrebna opaska. Včasih ima nekaj občutek, da sem vsaj tukaj. In da se tale kraj spreminja v nek poseben kraj. Lahko, da se je zmotim, lahko, da je ta občutek zmoten, ampak tak je. Ta občutek je. In mi ne pomembno. Meni se zdi pomemben zato, ker se ukvarjamo z filmsko teorijo, ki je zelo po eni strani je razpršena, pomeni veliko ljudi se ukvarja z njo in jo proizvaja, po drugi strani je pa resne teorije zelo malo. Resne, dobre teorije filma je malo in zato je tale kraj lahko privilegiran, ker se ukvarjamo z resno, z dobro teorijo filma. In danes bi se rad posvetil trem tema, trem vprašanjem, ki segajo v antični čas. Govoril bom o treh režimih. Verjetno se spomnite, da smo že govorili o estetiki kot režimih zaznavanja. Ključni avtor, na katerega se opiram, je francoski filozof Jacques Rancière. Ko govorimo o režimih človekovega zaznavanja sveta, govorimo tudi o režimih, možnih režimih razumevanja, interpretiranja in razlaganja. Govorimo o možnih metafizičnih izkušnjah človeškega bitja. O vsem tem govorimo, ko razvijamo koncept režima. Govoril bom torej o treh režimih. Prvi je etični režim, po katerem na široko razmišlja Platon. Drugi je poetični, o katerem tudi sicer govori Platon, ampak več o tem spregovori njegov učenec. Aristotel, poetični režim torej. In tretji je estetski režim, o katerem zelo produktivno razmišlja Immanuel Kant. In preden nadaljujem, naj na kratko spregovorim o vseh treh režimih. Platon, kot verjetno veste, je zelo zainteresiran za neko razliko, ki lahko zanima človeško bitje, oziroma razliko, ki, tako je prepričan Platon, človeka nujno zanima. In to je razlika med tem, kar je res, med tem, kar je resnica,
sveta, resnica človekove eksistence in tem, kar ni resnica. In zato se posveti v vprašanju o razliki med podobami in resnico, za katero je Platon prepriča, da ni izreda podob. Platon torej skuša razumeti resnico samih podob. Aristotel v poetiki spregovori o dveh idejah, ki sta zelo zanimivi za nas. Spregovori se o več idejah, ampak dve sta zelo zanimivi. Ena je trditev. In sicer odgovor na vprašanje, kaj dela poet, ko se ukvarja z poezijo, kaj poezija je in kakšno funkcijo potegne imeti. Kaj poezija pomeni za ljudi, ki jo naprimer berejo. Kaj torej dela poet? In Aristotel ponudi precej nenavaden odgovor, ki marsikoga zmede in ga težko razume. Aristotel namreč reče, da poet ustvarja fikcijo. Nekaj, kar je za nas zelo zanimivo, kaj ti vemo, da je tudi film fikcija. Ja, torej, lahko rečemo, da Aristotela zanima isto. Zanima ga, kakšne funkcije imajo fikcije v človeških svetovih. Zakaj bi človek, zakaj bi ljudje ustvarjali fikcije, če pa se zdi, da naj bi ljudi mnogo bolj zanimala resnica. Primer, resnica tega, kar sicer ljudje imajo iluzije ali pa fikcije. Zakaj bi jih nekdo proizvajal? Zakaj bi ustvaril še več fikcij? Vprašanje je v resnici dobro, zelo produktivno vprašanje in Aristotel ni naivan filozof. Natančno ve, o čem govori. Aristotel je filozof, ni psiholog, ampak lahko bi razmišljali tudi bomo. Zakaj ljudje sicer, tudi če niso poeti in tudi če se ukvarja s filmom, ustvarjajo fikcije. Kakšne funkcije imajo fikcije? Zakaj ljudje, vsak bi se lahko glede tega prepriča, verjamejo fikcije? Zakaj ljudje lahko verjamejo fikcijo? Zanimivo, da je vsak da verjame, lahko pa jim. Vemo, znanost nas to prepričuje, da ljudje pogosto verjamejo fikcijo. Celo radi verjamejo fikcijo. Včasih se zdi, da si prav želijo fikcij. Ni namreč popolnoma enostavno soočati se z resnico. Nikakor ni. Številni ljudje dolgo časa, nekateri vse življenje, poskušajo narediti vse, da se ravno ne soočali z resnico, recimo z resnico njihovih lastnih eksistenc. Celotna zgodovina psihoanalizem priča o tem, kakšne vse obrambne mehanizme so ljudje nezavedno zmožni in pripravljeni uporabiti, da se ravno ne bi srečali z resnico lastne eksistence. Daleč od tega torej, da bi ljudje hoteli in želeli, pa celo hrepeneli po resnici lastnih eksistenc. Ravno to ni res. Ljudje sicer so zmožni za resnico, ampak ni res, da jo vsi po vrsti ves čas hočejo, da jo želijo. In seveda to je torej, povezano z naslednjim in zelo zanimivim vprašanjem, zakaj je tako? Zakaj to ljudje delajo? Zakaj to je množično?
kaj dela dolgo časa, zakaj nekateri ljudje delajo vse življenje. Zakaj vemo, tudi iz vlastnih izkušenj, da se je mogoče skrivati pred resnico. Mogoče se je skriti ali pa tako kot, se vesti tako kot naprimer, se včasih človek vede, ko je v regresu, naprimer, tako da zaniži in verjame, da če on ne vidi resnice, da ne obstaja, da je ni. Ljudje smo zlahka pripravljeni biti vrževerni, zlahka smo in zelo hitro smo pripravljeni verjeti v logijo. Kar nas seveda zopet povezuje z filmom, zelo hitro nas povezuje z filmom. Film ima izjemne funkcije, izjemne. Razvaja fikcije je magija in ljudje imajo zelo radi magijo. Ljudje niso samo racionalni biti. Da, čuti, da, čuti. Torej bi lahko precej časa posvetili in tudi bomo psihologiji vraževerja, psihologiji magije, psihologiji človekovega odnosa do resnice in fikcij. In seveda, mutatis mutandis tudi bi se lahko posvetili in se tudi bomo, ne se že posvečamo vprašanjem, kakšne funkcije film še ima poleg te, da je magija, da ponuja magijo, da ponuja ljudem fikcije, da se ponuja ljudem kot fikcija. Ali to preprosto pomeni, da je film ena sama laž, naprimer, ena sama prevara ali pa celo manipulacija, daleč od tega. Ni razmerja med fikcijami in resnico so mnogo bolj zapletena, kot se zdi zdravi pameti, ki je zelo hitro pripravljena ločiti fikcijo od resnice, češ na eni strani so fikcije, resnica je pa drugje. Ni tako preprosto. Zdi se veliko bolj zapleteno. In tisti, ki ste se kdaj ukvarjali z psihoanalizo, že veste, kam merim. Merim tisto znamenito, slavno Lacanovo izjavo, da ima resnica status fikcije. Zelo zanimiva trditev, ki pa ne razloči več med resnico in fikcijo, ampak celo trdi, da resnica je fikcija. In to nas v krogu vrne k Platonovi, k Aristotelovi poetiki. Poet torej proizvaja fikcijo, ampak to ne pomeni, da nujno proizvaja nekaj, kar je v nasprotju z resnico. Lahko je tudi ravno nasprotno. Fikcija je lahko včasih neprimerno bolj resnična od tega, kar imamo v sedanjem življenju spontano za resnico. In v tem je tudi subverzivna funkcija poezije oziroma poetike in je subverzivna funkcija filma, če uspe narediti to, kar sem ravno kar rekel, ponuditi fikcijo, ki je bolj realna od realnosti. In nekaterim filmom to uspe, ne uspe vsakomu, ne uspe vsakemu filmu, nekaterim pa uspe. In razliko med dobrim in slabim filmom bi že lahko razumeli s pomočjo teh konceptov, se pravi konceptov poetike, poetičnosti, fikcije in resnice. In če se za hip postavim še pri Kantu in pri tretjem režimu, se pravi estetskem režimu, režimu estetike, zelo hitro lahko ugotovimo, kaj zanima Kanta. Kanta zelo zanima vprašanje posameznikove svobode. Zanima ga vprašanje egalitarnosti, zanima ga vprašanje, ki je vezano na človekovo zmožnost, na neko posebno zmožnost. Pravzaprav vse čas govorimo o zmožnostih. Pri Platonu govorimo o zmožnosti posameznika, da zapusti votlino. Pri Aristotelu govorimo o zmožnosti posameznika, primer poeta, za proizvodnjo fikcij. In tudi Kant govori o zmožnosti človeškega bitja za moralno in etično vedenje,
oziroma delovanje. Človek je zmožen za to, da se podreja, na primer, moralnemu ali etičnemu zakonu. In še ena stvar, ki je za nas zelo pomembna, zato se moramo še enkrat vrniti k Aristotelu, k Aristotelovi poetiki, namreč, ko Aristotel govori o tragediji, se med drugim tudi vpraša, kar je kontraintuitivno. Namreč, ljudem se pogosto spontanno zdi, da je to, kar je tragično, to, kar je povezano z tragedijami, da je to nekaj, kar je hkrati povezano tudi z nečim groznim, z nečim, če bo se najbolje ogniti. Zato nekateri ljudje tudi reče, da ima raj komedije, naprimer, kot tragedije. Kontraintuitivno je Aristotelovo razmišljanje, ki daje prednost tragediji. In tragedijo, tragičnost, uprizarjanje tragičnosti pred gledalci povezuje s tem, kar je izjemno kasneje zanimalo Freuda. In to je koncept katarze. Zakaj je Aristotel pravičen govoriti o tem, da je obisk gledališča in soočenje z tragedijo lahko katarzično? Kaj je katarza za posameznika? Kaj pomeni doživeti katarzo? To je vprašanje, ki povezuje Aristotela s Freudom. Verjetno veste, da je pacient v analizi, če analiza teče tako, kot mora, in mora teči tako, kot mora, na dobri poti, da doživi katarzo. In neka gospa, ki se imenuje Ana, eni jo poznate, veste za njo, poznate jo ne, veste za njo, okay. Mi je danes zjutraj, me je poklicala in mi, moram reči, z veliko mero olajšanja, zadovoljstva, tudi veselja, celo radosti, spregovorila o natanko o tem, o čem govorim zdaj, o katarzi. Doumela je, to ne pomeni, da samo razumela, to ne pomeni, da je samo dobila racionalni pogled v neko idejo. Katarza je mnogo več. Doumela je neko razliko, ki je zanjo izjemno pomembna in pomembna je tudi sicer za tako rekoč za vsakega človeka. Tisti, ki ste brali to knjigo ali ti dve knjigi, veste, da je res zelo obremenjena z občutki krivde. In da jemlje krivdo nase. Veliko ljudi to počne. Veliko ljudi to počne vsak dan. Jemlje krivdo nase, če so krivi ali ne. Jemljajo. Tudi zato potrebujemo Freuda, da nam razloži, zakaj ljudje to delajo. Zakaj jemlje krivdo nase, tudi takrat, ko ni treba. Dokazano niso nič krivi. Imajo vse občutke krivde. Zelo pomembno vprašanje. Doumela je torej razliko med krivdo, občutki krivde in odgovornostjo. To namreč ni isto. Biti kriv, zlasti pred nadjazom, ni isto, kot biti odgovoren za svoje vedenje. In to mi je povedala. Povedala mi je, da je doumela besedo, pomen besede krivda. In rekla mi je, in to je pomembno, da tukaj ponovim, da se zaveda, da ve, da je to besedo veliko krat uporabljala, pa da v bistvici nikoli ni razumela. Uporabljala jo je, ni pa jo razumela. In zdaj je dojela razliko med odgovornostjo, ki je povezano s svobodnim delovanjem. Občutki krivde namreč niso povezani z svobodnim delovanjem. Ko govorimo o občutkih krivde, je človek kriv že vnaprej, ne glede za kaj naredi. Svoboda nima pri tem nobene funkcije. Svoboda sploh ne obstaja, ko govorimo o občutkih krivde. Nad jaz pritiska na jaz,
človek ima občutke krivde in se zlepa ne znebi teh občutkov. Odgovornost nekaj popolnoma drugega, iz drugega registra. Smo svobodni in odgovorni smo za svoje svobodne odločitve. Razlika je izjemno pomembna, kaj ti, ko govorimo o občutkih krivde, se posameznik ne odloča, tam samo v Boga, ali pa poskuša v Boga, to ni odločanje. Smo si pa kriv že naprej, ne glede to, kaj bo storil, si kriv. Svoboda je nekaj drugega, lahko se odločim in svobodni človek, lahko govorimo o svobodnem človeku, zagotovo. Trdim, da je človek svobodno bitje. Govorimo o konceptu svobode, ne trdim, da je empirično vsak človek svobodno, ne trdim, da je zmožen za svobodo. To je sposobne za svobodno odločanje in za privzemanje odgovornosti za lastna dejanja. Občutki krivde so iz drugega registra. Tisto vzameš nase, ker nad jaz pritiska. Na te in pojma nimaš, zakaj si kriv. Za kaj si kriv. Samo čutiš neko nelagodje in občutek, da je nekaj narobe, da se nekaj narobe naredil in se vrtiš v začaranem krogu. Ko to dojameš in ona je dojela, je to katarza. To povezam z občutki katarze. Katarza pomeni očiščenje. Strogo vzeti to očiščenje. Človek se očisti nečesa in se osvobodi. Jaz sem pa isti tako že preveč govoril. Zdaj ga preveč? Tako se reče. Ja. Sam slušal in to ljudo. Ja, okej. Okay. Ne vem, koliko... Prav kdo rekel, da občutke krivde, ker jih nimam. Ne vem, koliko je preveč. Ja, tudi ne, ampak se pravim, na neki točki pač to rezimeš. Meni ne bo še, če človek reče, da je glih dovolj. Dobro, glede na to, da smo, to je tvoja voda, ne? Glede na to, da smo ostali brez zvoka, kar je simptomatično, zato da se ukvarjamo s filmom pravzaprav po letu 27, ko je postal prav zvok nek neodtuljiv partner filmske iluzije, je toliko bolj zanimivo, da ga danes nimam. Ne, res, to se mi zdi usodno pomembno. če sem tak malo hudomušno preroške. Kot nevi film. Ja, s tem, da veste, to je malo napačen pogled. Ne? Zato, ker film nikoli ni bil nem. Ne? Ker nemost je neke vrste hendikep. Ne? Tako kot gluhost, ali pa slepost, ali pa ne? Hromost. Ne? To je hendikep. Film nikoli ni bil nem. To se pravi, film tudi danes bi lahko rekli, če je takrat bil nem, ne? Potem je tudi danes nem. Vse film ne pove čist nič. Ne? Film lahko gledate, ob tla mečete, pa vam ne bo nič povedal. Ne? To se pravi, ne? Nemost je hendikep. Zato se mi zdi, da je ta prevod ponesrečen. Vemo vsi, kar pomeni, zato ker smo se v nekem trenutku sporazumeli, kaj pomeni nemi film. Ne? Pomeni pač, da film ne govori. Ampak če pa poznate filme iz tistega obdobja, ne vem, koliko jih poznate, so pa ljudje na filmskem platnu izjemno dosti govorili v tistem času. Kar naprej so nekaj mleli. Ne? S tem, da se pač vmes, ste imeli pač tiste mednapise, kjer je pisalo, kaj so oni povedali. Ne? Sprej. In so bili nemi. Nemost bi bilo pač nekaj drugega, ampak to je bil film tišine, ne? In če ga prevajate iz angleščine, francoščine, nemščine, ne? Samo z angleščine silent movie, ne? Spravi, tišinski film ali pa tihi film, ne? To ni nemi film, to spravi, nemost, ne? Kot takšna ni. Ali obstajal da film popolnoma brez vsega? Brez vsega, zvoka, pa mislim, samo slike. Če obstaja film brez vsega, brez zvoka in slike? Ne, brez zvoka, brez napisov, brez glasbe, recimo klavirja v zadnji. Tako da je res samo slika. Seveda obstaja. Uh-huh. Obstaja. To so tudi eksperimentalni filmi. Eden takšnih je nastal leta 81, oziroma zastali so trije filmi leta 81 in pobrali tri nagrade v Cannes. Zdaj, lahko bi vam jih poiskal,
naredil jih je pa en Nemec. Mlad režiser, mislim, da je bil takrat star 28 ali 29 let, kaj takšnega. In so ljudje sedeli v tišini, v dvorani, film je trajal, prvi film, ki ga je pokazal, trajal, mislim, da uro 35, in so sedeli pred zelenim platnom. Film je pa tekel. Filmu je bilo pa naslov, je pa nastal po knjižni predlogi. In to je bilo Čakajoč na Godoja. Ni smešno, ne? To je, mislim, kontemplacija, ne? Ampak Čakajoč na Godoja, za tisti, ki ste brali knjigo, močete ste, ne? To je uro in 35, da nekaj takšnega, zeleno platno. Ta drugi film, ki ga je naredil in je ravno tako dobil nagrado, je bil film Hamlet, po izjemno znani literarni predlogu po Shakespeareu, in sedijo ljudje pred rdečim platnom. Ampak tisti film je daljši, zato ker je tudi knjiga nekoliko zahtevnejša. In ja, naredil je pa še enega, ne, ki mu je pa naslov Koran. Koran. Ne. In sedijo ljudje pa kar nekaj ur pred belim platnom. Ampak film teče. Film lahko slišite v projekcijski dvorani, ono prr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 
so ljudje prišli ven in so jih seveda nekateri jasno, kar je za potrošnike današnjega časa zelo zanimivo. Nekateri so bili seveda besni. Kdo nas ima za norca tukaj? Ne? Kdo nam tu, ne vem, čas krati? Kdo se dela, ne vem, norca iz nas, ki o filmu nekaj vemo, vse pa, ne? Mi smo prišli film pogledati, ne? Mi smo prišli tu časa zapravljati. Mislim, cel kup je bilo en par takšnih, ne? Pol je bilo en par takšnih, ki so pač skomignili z rameni, pa so rekli, verjetno je to sodobna umetnost, jaz pa je ne razumem, pa se veste kak, ne? Se ljudje obnašajo do pač nekih umetnosti, pa rečejo, saj, verjetno je dobro, ne, zanimivo, ampak jaz tega ne razumem, ne. In pol počakajo, da pač kritike kaj povejo in ko kritike nekaj povejo, se oni pač opredelijo, ne. In rečejo, ja, kritik je sigurno bolj pametno, kaj jaz. In če kritik misli, da je to dobro, pol jaz tudi rečem, verjetno je to res dobro. Je bilo pa en par takšnih, ki so pa bili prlimani, ne, ker so rekli, to pa je fenomen, ne, zakaj? In vsaj za enega se spomnim, kaj je povedal. Rekel, knjigo zelo dobro pozna, se tudi z literaturo ukvarja, zeleno platno pred njim pravi že. Ampak, ko sem se pa zamislil nad tem, ne, da je to čakajočna godoja, sem postal del filmske zgodbe. Sem postal del filmske pripovedi. To, da smo sedeli v tišini, sploh ni res. Ne. Zato, ker smo se slišali med seboj. Ker tudi vi zdaj ne sedite v tišini, ne? Če nič drugega poslušate moje vrtenje tukaj, ne? Ampak tudi, če jaz vdihnem, tudi ni tišine. Če nič drugega slišite projektor, pa tudi, če projektor izklopimo, še vedno ne sedite v tišini, zato, ker slišite sebe in druge okrog sebe. Pa tudi, če bi vi sami sedeli tukaj, pa bi jaz bil nekje druge, tudi ne bi sedeli v tišini, zato, ker bi sedeli s samim seboj in svojim telesom, ki pa ima zvok, dokler smo seveda sposobni nek zvok imeti. Dihanje je tudi zvok. Zato dihanje, ne? Kako da ne? Torej... Diham, to torej sem, tukaj diham. Torej diham, ne? Ja. In to so vse zvoke, ne? Ja, vse to mislim. In je tale gospod povedal na čakajoč godoja, ne? Je preprosto povedal, da je čez 15-20, ne vem več koliko minut, ne? Gledanje v ono platno, ne, se mu je začelo dozdevati, da pa vidi neke obrise, ne, pa vidi nekaj, kar se dogaja. Ne. Rekel, in jaz sem čist mirno uro in pol sedel, gledal v platno in sem lepo počasi šel preko cele zgodbe. In se mi je zdelo, da jo preprosto doživljam. Preprosto v tem miru, v čakanju na Godoja, na premišljevanju, v neki kontemplaciji. In je bil film. Samo kaj ima ta film, kaj ima predpogoj? Kako? Ja, da moraš nekaj vedeti. Ne? Mislim, se tudi, če hočete govejo župo skuhati, morate nekaj vedeti. Ne? Vsaj govedino morate ločiti od solate. To spravi, za vsako stvar je treba nekaj pred tem vedeti. In to, veste, dragi moji, to je v današnjem času vedno večji problem.
Zato, ker to, da mi nekaj vemo, nas postavlja v eno določeno pozicijo do tega, kar počnemo. Zato, ker če rečemo, da merimo ali pa opazujemo stvari, ki so narejene, jih lahko opazujemo vsaj z dveh koncev. Ali so narejene od nekoga, ki je nekaj vedel, kar je nekaj počel, ali so pa narejene od nekoga, ki ni vedel, kar je počel, ampak je pač nekaj samo počel. Če ta dva končna rezultata med seboj primerjate in nekaj predvidevam, da o tem veste, zlahka ločite, kdo je naredil tisto, ki je nekaj vedel, ali pa kdo je naredil nekaj, kar ni vedel. Zanimivo je, ko se v umetnosti, se to ne bo šlo vsake 3 minute, da se zlačimo, ampak pustite vaše upanje zune, tisti, kar, ko ste brali Divino komedijo, ki ste brali Dantija, pustite to upanje zune, jaz sem se sam, to je bil prvi sloj. Zato pravim, ta tišina se mi zdi, da je tak prav povedna, ne? Prav povedna zaradi tega, ker nam pove, da je pri filmu še nekaj, ne? Na kar je vredno biti pozoren. In če je to tisto, če mu rečemo zvok, če mu rečemo ton, zelo hitro v današnjem času opazimo, da tega ni. Zato se mi tudi zdi pripomba, ne, da gre za nemi film, se mi zdi po drugi strani pa tudi umestna. Ne. Zato, ker gledalci filma izpred, rečemo, 100 let, ne, s tem, da ne bi bilo tona, ne bi imeli nobenih težav. Zaradi tega, ker so igralci in igralke na filmu nastopali tako, da se je to dalo pač prevesti v doživljaj, v neko doživljanje filmskih podob in se je dalo popolnoma film razumeti. Tudi tisti mednapisi, ki sem jih prej omenil, ne, ki so bile tiste črne takšnele, rečemo temu kartice, pa, tudi tisti niso prav dosti pomagali, veste, pri filmih brez zvoka, zakaj? Moram stopiti en korak nazaj, zakaj? Tiste filme, ko je nekdo, recimo nek pianist zraven, pač nekaj izvajal ali pa orkester nekaj igral zraven, je stal ob platnu nek gospod, ali pa gospa tudi po možnosti, ne vem, jaz mislim, da je večkrat bil gospod, ker so se znali bolj dreti, in je na glas povedal, kaj tam piše, ne. Potem je to prišlo tako daleč, da so tisto ven zrezani in je on imel napisano, kaj je nekdo rekel in je med tem, ko je nekdo govoril, ne, ko je nekdo pač na platnu odpira usta, je on tudi odpira usta in je to govoril, ne. Sprej lahko bi rekli, da je sinhroniziral živo, ne. Ampak zakaj? Ampak zakaj? To je pomembno. Zakaj je prišlo do tega, da so te mednapise umaknili? Imate kakšno idejo? Ker mnogo ljudi ni znalo brati. Čist preprosto, ker so ljudje šli v kino dvorano, pač ne vem, kaj je počel ves dan, ampak je šel v kino, se pač eno urco tja not sedeti pa rekel, da vmes nekaj piše, ampak jaz tisto ne razumem. Tako da ne bom več hodil v kino. Pa so pa zvedli, da on tega ne zna prebrati, pa so najeli enega, ki bo pač na mest njega bral. Zdaj pa to so bile tudi, ne vem, če poznate malo zgodovine javne knjižnice, ne? Danes smo v knjižnici, ne? Kjer se je javno in na glas knjige bralo, ker ljudje niso znali brati. Branje, veste, dragi moji, je nek privilegij. Branje ni kar zrela hruška, da se rodite pa preleti dol, pum, pa reče, da znam brati. Sploh ni res, ne vem, če se še spomnite, kako smo se učili brati, ne? Pa tiste črke, pa une znake, pa lepiti skup besede, pa to povedati, pa to napisati, pa to... Branje ni, ne? Samo po sebi umevna zrela hruška, ne? Ravno zaradi tega, pa tudi ton v filmu ni samo po sebi umevna zrela hruška. Ampak po eni strani, recimo je kar precej tehnično in tehnološko zahtevna zadeva, po drugi strani seveda pa je tudi filmsko precej zahtevna. Saj gre za dva različna medija. Ne? Predstavljate si, da bi
to, kar se danes zdi samo po sebi umevno, ne, da se film sliši, ne, rečemo tako, da se film tudi sliši, da bi v nekem trenutku se za to začeli zavzemati, ne vem, slikari pa kipari, ne. Da bi se kar kipi pa slike tudi malo slišale, ne. Zato, ker dan danes je ta multi-3D vizijski moment tako potreben, ker ljudje hočejo celostno doživljati umetnije, ne. Mislim, ta jajca dosti krat slišim kje. Ja, predstavljate se, ne, pred Picassovo sliko se postavite, pa hočete slišati, ne vem, pač, ne. Nek lih Guernico, ne, ker to ni čist vredo, ampak, ne vem, pač, gospodične zavinjone, ne. Mislim, tisto bi bilo dobro slišati. Ja, no, saj, no, vidite, ne, tako mi je všeč to vaše hakljanje, zato, ker mi da slutiti, da razumete, kam pa staco moli, ne. In današnje razmišljanje, ki ga je že Dušan uvedel, je razmišljanje o poezis, ne, je razmišljanje o poetiki, je razmišljanje o seveda, zelo pomembnem segmentu grške zgodovine, ki nam je zibelka razumevanja naše današnje kulture. Tragedija, o kateri je bilo uvodoma tudi govora, tragikos, ne, tragični človek, je nekaj, kar je človeka vedno zanimalo, ne, pa ne zato, ker bi bil nek navdušenec kot tak, ne, ampak zaradi tega, ker imajo ti miti, ne, tragični miti, imajo v sebi nekaj, čemu se človek kakorkoli gleda, ne more izogniti, ne. 22 pa 22 je 44, še imam 6. Da ne bom preveč. Če ste imeli možnost, ali pa če ste hoteli, ali pa če še boste, ne vem, gledati ta novo uprizoritev Iliade. Ilion. Ko produkciji izvaja se pa v Cankarjevem domu, ne vem, če ste uspeli. Tisti, ki smo jo brali, ne, se spomnite, da to ni en prav prijeten sprehod, ne, ta zgodba, ne. Ampak, zakaj je to tragedija, zakaj katarza, ne? Zakaj tragedija skozi oči bogov in ljudi in lepe Helene in Parisa, Hektorja in tako dalje, ne? Med drugim tudi Ahila, ne? Zakaj vse to pripovedovati človeštvu? Pravzaprav sam z enim namenom, ne? Če je to bil Homerjev namen, pa recimo, da je bil, ne? Zato, da pokaže na večno se obnavljajočo in ponavljajočo in obnavljajočo se zgodbo o pobojih, o lažeh, o prevarah, o smrti, o vojnah, pač o tem, kar je človeška zgodovina, odkar jo pomnimo. Jacques Le Goff. On pravi, dajmo se že enkrat, dragi moji, sprijazni s tem. Prej, ko se bomo sprijaznili, ne, prej bomo razumeli. Se pa, če ne bi bilo vojn zadnjih, ne vem, 500 let, bi verjetno že stali drug na drugem. Tak pa vsake toliko se sami malo poredčimo, ne. In pol gre spet nekaj časa dalje, ne. Pol pa tik predno stojimo spet drug na drugem, se pa spet malo poredčimo pa je, ne. Vse to je nek tak logičen napredek, ne. Ciklus. Ja, verjetno ciklus, ne. Se zabor... Še malo pa bom res stali drug na drugem, ne, sej, ko sem se jaz rodil, ne vem, bi bilo na svetu, ne vem, 2,5 milijarde, 3 milijarde, ne spomnim se, koliko sem nas učil, šol, 3 milijarde? Ne, 3, ajde, 3, zdaj pa 7. Če še bom malo na svetu, sej bomo pa že, ne vem, sej pa to gre eksponentno, ne, to ne gre, to gre eksponentno, kot ona zrna na šahovskem polju, ne,
Moje razmišljanje danes je bilo seveda v poeziji, ampak v temelju je bilo tako lepo nastavljeno z zvočnimi učinki, če ste prebrali, ne? Ampak zato, ne zato, da bi govoril o zvočnih učinkih kot o teh filmskih elementih, ki jim rečejo zvočni učinek ali sound effects, ne? Ampak predvsem o tem, kako zvok učinkuje. To se mi zdi znotraj zvočnih učinkov še najboljše, da se sprašujemo, kako učinkuje in seveda v to prikličem zvesto poezis. Ne? Namreč, hotel sem začeti z poezijo, ki pravi takole. Vi ich dich liebe, du meine Sonne. Ich kann mit Worten dir nichts sagen. Nur mein Sehnsucht kann ich klagen und meine Liebe, meine Wonne. Verjetno, če niste prav veliki poznavalci in ljubitelji vsega zapisanega v življenju, tega ne poznate. Je pa to delček enega najslavnejšega pisma, ki ga je pred več kot 100 leti napisal Gustav Mahler. Skladatelj, dirigent, ki je tudi služboval nekaj časa v Ljubljani, zelo nesrečen človek, ki je izjavil nekoč, da je pač dirigent, že pravi, ampak jaz dirigiram zato, da kaj zaslužim, denar uporabljam zato, da komponiram, komponiram pa zato, da imam kaj dobrega za dirigirati. To pismo je on namreč napisal eni zelo zanimivi gospej, hčerki velikega industrialca, bogatega. Torej, njen oče se je ukvarjal z jeklarstvom, z jekleno industrijo, z jeklarstvom, ki je bilo takrat seveda tudi strašno dobra panoga. Torej, gre za familijo Schindler. Še danes se nekateri lahko vozite v dvigalih familije Schindler. Hčerki je bilo ime Alma, ko se je pa poročila, je pa postala Alma Mahler. Ni za stojn pisal. Za stojn, ja, dostkrat za manj. Za stojn pa tak. Pokažemo zdaj, kako so ideje, ki smo jih razstavili na začetku, oziroma omenili, povezane med sabo in kaj to lahko pomeni za nas, in kakšne učinke to lahko sproži. Ko razmišlja Aristotel o poeziji, o ustvarjanju poezije, se dotakne nekega vprašanja, ki je morda eno ključnih vprašanj vsakega človeka v življenju. To je vprašanje, kako živeti, in vprašanje, ali je način življenja, kot ga poznam, kot ga zastopam, edini, ali je mogoče živeti tudi kako drugače. Ali lahko jaz živim tudi kako drugače, kot ste živim. Ali lahko mislim drugačen način življenja. In Aristotelov odgovor je da. In poet ustvarja fikcije, ki niso nič drugega, kot odgovori na tako vprašanje. Živeti je mogoče tudi drugače,
človek ima zmožnosti, ne samo da misli drugačen način življenja, ampak jih tudi živi in pri tem ima pomembno vlogo katarza, očiščenje in v stari Grčiji zato ljudje redno obiskujejo gledališča. Gledališča so sveti kraji, gledališča so postavljene na svetih krajih, na posebnih krajih, kamor človek odide, da bi doživel očiščenje. Torej, ne odide tja zato, da bi se zabaval ali da bi preživel nekaj časa, ker ravno nima kaj drugega početi, ampak gre tja z natančno določenim namenom. Torej, si vzame čas za katarzo, vzame si čas zase, vzame si čas za to, da bi nekaj dojel, da bi nekaj razumel. Kar pomeni, da si vzame čas za to, da bi o nečem razmišljal, ker če si vzame čas za razmišljanje, tudi dojeti ne more. Torej si vzame čas za to, da bi se z nečim ukvarjal, to pa terja napor, disciplino, delo in podobno. Torej, v stari Grčiji gledališče ravno ni to, kar je danes pogosto v mislih ljudi, ko gredo v gledališče se, ne vem, pokazati drugim, zabavati ali pa preživeti nekaj časa, ker pač ga recimo ravno imajo. Torej, stari Grki gredo na ta svetli kraj, na ta posebni kraj razmišljati. Kako je to lahko povezano med seboj? Pogledali si bomo dve minuti iz enega kultnih filmov 20. stoletja, to je Istrebljevalec, oziroma Blade Runner. Užiral ga je Ridley Scott. To je film noir. Mnogi ga sicer ne razumejo kot takega, ampak je. To je film noir in ima vse značilnosti filma noir, ki zopet niso nastale po naključju tam na začetku druge svetovne vojne, zlasti v Ameriki. Film noir je pomenil revolucijo v 40-ih in 50-ih letih, ne samo v filmu nasploh, ampak je bil tudi nekaj, kar je razorožilo marsikaterega Evropejca, ki si ni predstavljal, da so Američani sposobni narediti kaj takega, da je Hollywood sposobni narediti kaj takega. In to je pomembno danes, zlasti takrat, ko ljudje odrihajo čez Hollywood, češ, da hollywoodskih filmov pa že ne gledajo, ker da so, ne vem, zemlječeni in podobno. Tisti, ki to govori, pravzaprav ne ve o Hollywoodu nič, sploh pa ne ve o zgodovini filma in česa. Poglejmo si torej dve minuti in potem poskušajmo razumeti, razmišljati o tem, kar bomo videli. To, kar bomo videli, to pomembno zdaj že naprej, je delček tega, kar imenujemo film, filozofija, povezano skupaj. Ne filozofija o filmu, ampak film, pomišljaj filozofija. Ali drugače, film, ki je filozofija. Ja, super, bravo.
mogoče je še bolje, da ni zvoka. Tisti, ki ta film poznate, verjetno ga poznate vsi. Okay. Potem je vredno povedati dva stavka o tem filmu. Ampak o tem lahko spregovorim tako, da izhajam iz tega, kar smo ravno kar videli oziroma slišali. Ta kratek odlomek namreč odpre celo množico resnih, filozofskih, pa tudi drugačnih, psiholoških ali pa eksistencialnih vprašanj o človeški eksistenci. Zakaj gre? Na levi ste videli človeka, draga Harrison Ford, ki se piše Descartes. Ne po naključju je njegov priimek povezan z priimkom francoskega filozofa Renéja Descartes. Na desni strani je Rachel. Je ženska, ki jo Descartes je izstreljevalec, sprašuje, postavlja ji vprašanja, poskuša ji postavljati dobra vprašanja, da bi ugotovil, ali je ona človek, torej ženska, ali ne, ali je replikant, torej umetno ustvarjeno bitje. Za ljudi na Zemlji v tem času, v katerem se film dogaja, je zelo pomembno, vsaj za nekatere je zelo pomembno, da znajo razločiti ljudi od replikantov. Ljudje so jih sicer ustvarili, ampak ustvarili so jih kot sužnje, kot sužnjsko delovni sil. In naloga izstrebljevalca je, da ugotovi na podlagi vprašanj in s pomočjo naprav, tam smo videli, da snemajo ozadje oziroma očesno ozadje Rachel, da bi ugotovili na podlagi širjenja kapilar, ali je ona zmožna za čustva ali ne. Čustveni odzivi na vprašanja, ki jih primer postavlja replikantu, se pravi strebljevalec, so avtomatično oziroma niso pod nadzorom zavesti. In širjenje kapilar ne more biti pod nadzorom zavesti, kar pomeni, da če bi naprava pokazala širjenje kapilar, bi to pomenilo, da je rečo človeško bitje, da ima emocije, da ima čustva. Če pa ne pokaže tega, je robot, je replikant, ki nima čustva, jih nima. Ljudje so torej pripričani, da obstaja minimalna razlika med človekom in replikantom, ki je v tem, da eni imajo emocije, drugi pa ne. In čisto na koncu smo slišali še nekaj izjemno pomembnega, namreč, da imajo vse te zgodbe ključno in zelo pomembno vlogo spomini. Spomini. In strinjali se boste, da je spominjanje za ljudi, za vse nas, zelo pomembno. Spominjanje je med drugim zelo pomembno tudi zato, ker se vračamo v spominih, vračamo se, bodi si k dogodkom, ki so za nas travmatični, grozni, crhljivi in podobno, ali pa seveda k spominom, ki so prijetni, ki so prijazni, ki se jih veselimo in tako dalje. In zopet ima pri tem zelo pomembno vlogo psihoanaliza. In Freud je prvi, ki pokaže ljudem, kako zelo pomembno je znati pozabljati. Da ni vse le dobro se vsega spominjati. Da je določene stvari treba kratko malo pozabiti, potlačiti in imeti distanco do njih, kajti nekatere zadeve so lahko take, da nas uničijo, lahko destruktivne. Obstajajo destruktivni spomini. No, ampak to, zaradi česar sem pokazal ta kratek odlomek, traja 2 minuti, je tole. Moški zastavlja vprašanja ženski in zdi se, da je zelo spreten in tudi vidimo, oziroma ugotovimo iz posnetka, da potrebuje samo 20 do 30 vprašanj
da bi prišel do odgovora, da je Rachel replikant. In on tudi to suvereno reče, ona je replikant. In s tem pravzaprav svojo nalogo opravil. Replikante naj bi potem ubili, torej treba jih reči, da jih upokojijo, ampak resnici jih odstranijo, oziroma, ja, ubijo jih, ne? Oziroma, če so sploh bili živi, vse ni pomembno, uničijo jih. Ne? Kaj ti? In to je tisto ključno, kar sem hotel pokazati, povedati. Ljudje vedo, da se replikanti razvijajo. Zato je tudi njihova eksistenca časovno omejena. Imajo določen čas na voljo, potem pa se pravzaprav izklopijo, ali pa bi se morali izklopiti, ali pa bi jih ljudje izklopili. Da se ne bi razvili. Da se ne bi razvili v kaj? Izjemno vprašanje, ki ga ta film postavi. In ravno zdaj, v tem času, mogoče ta film že kdo videl, se odvija film, ki je po mojem mnenju na enaki ravni po kompleksnosti in bo po mojem postal ravno tako kulten, kot je Scottov film, in to je Ex Machina. Ravno zdaj, te dni ga lahko vidite. Kje? V kino. Na kjer? V enem od ljubljanskem. Pozanimajte se na, ne vem, na katerem, v katerem, pa enem. Ex Machina. Izjemen film, ki kot film filozofija nadaljuje z razmišljanjem. Z razmišljanjem, ki je povezano s celo množico vprašanj. Kdo smo? Kaj pomeni biti živ? Ali pa kakšna je naša eksistenca, oziroma kakšen je cilj pa namen naše eksistence na tem svetu. In kaj pomeni v tej perspektivi smrt? Torej, film Filozofija zastavi celo vrsto vprašanj in jih misli tako, da ustvarja tisto, česar si pravzaprav vsak človek želi, ali pa bi si lahko želel, ali pa bi si morda celo moral želeti. In to so fikcije. Tiste fikcije namreč, ki so bolj realne od realnosti, ki so bolj resnične od realnosti. In v tem je subverzivnost Aristotelove poetike. Človek je bitje, ki ga po naravi zanima ustvarjanje fikcij. Zakaj? Da bi prišel do novih, oziroma po možnosti boljših odgovorov na vprašanja, ki si jih nujno zastavlja. Zato je zelo pomemben del tega filma Iztrebljevalec, da nekdo postavlja vprašanje nekomu drugemu, da bi ugotovil, kdo je. Da bi ugotovil, kakšna je identiteta tistega, ki odgovarja. Ampak lepota in moč tega filma Iztrebljevalec je, da se Descartes skozi in skozi moti. V resnici nima pojma, kdo je Rachel. Ne ve. Do konca ne ve. Zakaj ne? Ker ni mogoče vedeti. Zato, ker je, o tem smo že govorili v nekem drugem predavanju v tej isti sobi, človekova eksistenca neskončna. Ker je človek neskončno bitje. Čeprav je fizično pač končno. Naš vek je omejen, tako kot je omejen vek replikantov. Omejen je zaradi mene s fizikalnimi zakoni. Torej, Descartes ne more vedeti, kdo je Rachel. Zato ni kot Iztrebljevalec ujet samo v filozofijo,
ki si jo deli, hočeš nočeš, z slavnim francoskim filozofom, ampak je tudi moški, ki si deli usodo z drugimi moškimi natanko v Freudovem pomenu besede. Kot veste, Freuda vse življenje živo zanima, kako razumeti žensko. Pa ne mislim v vulgarnem pomenu besede, češ moški smo reveži, ki ne razumemo empiričnih žensk, ki jih imamo okrog sebe. V resnici to Freuda ni zanimalo, zato ni mene ne zanima. Govorimo o konceptu. Govorimo o konceptu in če ste se kdaj ukvarjali s psihoanalizo, veste, da ni naključje, da Lacan v neki svoji schemi postavi na mesto velikega drugega natanko žensko. Da govori izmenično o ženski in o velikem drugem, ali če hočete drugače, govori o človekovem odnosu do Boga. To ne pomeni, da so empirične ženske kaj bolj privilegirane kot moški v odnosu do Boga, kot neskončnosti. In to me izjemno zanima, kaj ti, kadar boste naleteli na kakšno razmišljanje o emancipatoričnosti, kadar boste naleteli na kakšno razmišljanje o emancipatoričnih praksah, boste z lahkoto ugotovili, da so praviloma bistveno, bistveno prekratke in da sploh ne govorijo o emancipatoričnosti. Ko govorimo o emancipatoričnosti, naprimer človeških biti, mogoče bi pa celo lahko rekli živih biti. Mislim, da ni nobeno pretiravanje, če rečemo, da je koncept emancipatoričnosti vezan na življenje samo oziroma na življenje kot tako. Kar pomeni, da velja za vsa možna živa bitja v odnosu do neskončnosti. Minuta. Da, dober tajnik. In katarzis, očiščenje, in mislim, da je stvar popolnoma jasna, je pri starih nekaj nujnega. Katarzis ni nekaj, kar naj bi doživeli samo pacijenti, ko odidejo k Freudu v analizo. Daleč od tega. Katarzis je nekaj, kar bi si moral privoščiti vsak človek. A veste, stari Grki nimajo težav, kot jih imamo mi, praviloma. Nimajo težav s tem, kdo je normalen, kdo ni normalen. Takih, kot mi, zagotovo ne. Zato, ker še razumajo in še vedo, da smo ljudje med seboj enaki. Zakaj smo enaki? Zato, ker smo v odnosu do neskončnega. Vsak človek je v odnosu do neskončnega enak vsakemu drugemu človeku. Nihče ni privilegiran. To, da se rodi ideja demokracije ravno v stari Grčiji in da se z njo rodi ideja filozofije, ni nobeno naključje. Rodi se ideja o tem, da je človek zmožen za spreminjanje sveta, za spreminjanje samega sebe, za drugačne eksistence, za nove eksistence, za nove oblike sveta in tako naprej in tako dalje, natanko v odnosu do neskončnega. Medtem, ko se nam vse prepogosto dogaja, da poskušamo sesuti drug drugega, pa dokazati drug drugemu, da nekaj zmoremo, da nekaj znamo. To je v resnici patetično. Če bi človek komu moral kaj dokazati, potem je to veliki drugi. Ne, drugi človek je zraven, da češ, jaz sem boljši od tebe, ali pa več znam kot ti, ali pa sem močnejši, imam večje mišice. To je patetično. Naredite kaj takega v odnosu do Boga. Dokažite njemu, da ste zmožni za novo. Ne, sosedo.
Torej, vi jih dih libe. Ko sem prebral tole poezijo, to, ta zapis od Gustava Malerja, ki ga je zapisal Almi, sem prebral pravzaprav dve pomembni zadevi. Tri, ajde, tri. Da smo bolj natančni. Prebral sem pismo Gustava Malerja. To je nesporno prvo dejstvo. Prebral sem kot drugo neka njegova razmišljanja, za katera on v pismu tudi zapiše, da so plod nečesa drugega. In to je druga stvar, ki sem jo prebral. In tretja, ko sem to prebral, sem prebral tudi razlog, zakaj je nastal en stavek njegove simfonije. To, da smo danes hendikepirani z zvokom, je naša prednost v toliko, ker smem govoriti o zvoku. Da ga pa ne dam za poslušati. Pa moja prednost, ker ga poznam. Namreč, Gustav Mahler, ker je bil glasbenik, je seveda poslušal glasbo. Ampak je ni poslušal samo tako, da bi šel na koncert, pa bi tam sedel, počakal, da mine, ploskal in šel domov. Ampak jo je poslušal kot človek, ki glasbi prisluhne na ta način, da jo proba razumeti, da jo proba misliti, da proba iz nje izluščiti ideje in misli, zakaj in kako je nastajala in zakaj je tam prav takšna in ne drugačna, kot je. Te svoje misli, ki jih je spravil nekaj vrstic poezije, je v njemu spodbudila ena skladba, ki je nastala prej. Napisal je pa Friedrich Chopin. Friedrich Chopinovski, no, če smo spet natančni. On je bil Poljak, ki se je preselil v Pariz, živel tam z eno bolj razvpitih žensk tedanjega časa, se preimenoval iz Chopinovski v Chopin in napisal svoje nokturne. In nokturno številka 2, ki se ga da poslušati, je spodbudil v Gustavu Malerju ta razmišljanja in je rekel Madonca, gospod Chopin je tudi razmišljal podobno kot jaz, kajti tudi on je bil v takšnem precepu, kot sem jaz. Tudi on je namreč imel žensko, ki si jo je strahovito želel imeti ob sebi, s katero je strahovito želel živeti skupaj. Na tej poti njuni je pa bilo cel kupenih ovir, tako kot na poti med Almo in Gustavom. Ampak z mislimi na to žensko, ki je bilo ime George Sand, je Chopin napisal isto skladbo. Gustav Mahler je o poslušanju in s poslušanjem in v mislih na to skladbo od Chopina napisal tole, kar sem vam prebral, ta delček pesmi, in pismo poslal Almu. S tem pa zgodba še ni bila gotova, kajti en del ene simfonije, ki se imenuje Adagietto, in ga je Gustav Mahler seveda ustavil not v eno svojih simfonij, je napisan za temi besedami. In če bi pogledali partituro in če bi želeli prepevati zraven, ko se Adagietto izvaja, bi opazili, da je glavni počasen, tak prelivajoč se melodični tok narejen točno tako, da lahko silabično podpisujete
besede, ki sem vam jih prej prebral. Lahko bi rekli, da je v glasbu pesem. Seveda, besedila ni podpisal. Ne? On je samo v glasbo pretvoril misli in besede, ki jih je Alma že pred tem zapisal. Alma je to seveda ujela, kajti bila je inteligentna ženska. In rezultat tega je bil, da ste se poročili. Seveda, tragedija tega življenja je šla naprej. Imela sta tudi otroke, ampak o tem lahko tudi drugič govorimo. Gre za to, da je tale adagetto iz Malerjeve simfonije ena izjemna glasba, ki je bila uporabljena v enem filmu, katerega je naredil Luchino Visconti. Luchino Visconti je izjemno rad bral knjige in je med drugim bral tudi Thomasa Manna. In jasno, prebral je Smrt v Benetkah. In film z naslovom Smrt v Benetkah ima za osrednjo glasbeno temo Malerjev adagetto, ki je poezija, katero je Gustav napisal Almi, iz katerih besed izhaja ideja njene snubitve, katero jo je zaslutil in prepoznal v nokturnu od Friderika Chopina. Ko je zdaj pred nami, ta verižica, če rečem, nekih vzrokov in posledic, se lahko vprašamo, ali je sploh v umetnosti kaj takšnega, da bi človek rekel, aha, nek božji navdih, to, kar radi eni umetniki rečejo, inspiracija, nek trenutek spoznanja, vse veste, te zelo znane besede, to zelo hitro najdete, ne? Sploh pri umetnikih. Ne? Kr, neka iskra, božja iskra, kr. In ne? To nastane. Ne? Zdaj, jaz sicer empirično gledano lahko vam povem, da ene takšne iskre osebno še nisem doživel, se pa že nekaj časa ukvarjal z umetnostjo. Sem pa doživel že marsikdaj idejo, misel, in ko sem jo začel slediti po korakih nazaj, sem ugotovil, da je ta misel posledica nečesa, kar je bil zadaj vzrok. Vendar je ta vzrok bil v sebi tudi posledica nečesa, kar je bilo pred tem vzrok. In ti vzrok, ki je botroval naslednji posledici, je bil posledica nečesa, kar je bilo pred tem vzrok. Ko sem začel tako razmišljati in iskati, pravzaprav sem ugotovil, da ne bom ugotovil, kaj je nek prav vzrok. Vse ga nihče ne more vedeti. Nihče ne more reči, to pa je tista točka, iz katere potem izide največja misel. V umetnosti, sploh v glasbi ali pa v zvoku, je to toliko bolj neulovljivo ravno zato, ker glasba, zvok kot takšen, ni ulovljiv. Moramo ga prijeti pa zapreti nekam pa reči, aha, tu noter je, tu not mami, če to odprem, nali, ne? Ne morem. Kar pomeni, da že sam na sebi je transcendentni. Že sam na sebi je onkraj tistega, tiste meje, kjer bi mi hoteli razumeti svet kot neko empirično dejstvo, oblik, vonjev, dotikov, ne vem česarkoli. Zdaj, ker smo danes v fazi neslišanja tega, ne, bomo poskusili, kdaj to nadoknaditi. Bi vam pa pokazal strani poezije en izjemen filmski odlomek, ki se ga splača potem tudi pokomentirati. Namreč v smislu, ravno v smislu tega, da ne slišimo, ker sploh ni pomembno.
To imaš ti nastavljeno še, ne? Jaz imam še enega, tega pa lahko gasnem. Tega lahko gasnem, zato da se ne bo zadeva preveč podrekla, tak? Tak? Ja, ja. Zdaj sem pa naredil drek, kaj sem ga gasnil. A ne, dobro, tak, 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 ok. To je namreč konec enega filma, ki ga je naredil Andrej Tarkovski. Film je naslov Stalker. Verjamem, da ste ga vsi videli, da ga strašno dobro poznate. Stalker. Stalker, ja. Imam na razpolago samo še 14 minut. Ta film je treba pogledati, ker to je... Ampak za nas, za naše razumevanje, verjamem, vprašanje je zelo pomembno. Ampak za naše razumevanje, kar vam danes želim pokazati, naj ne bo toliko pomembno. Ne? Naj sem ne bo toliko pomembno za to. Drugač pa je pomembno. Ne rečem, da ni vprašanje pomembno. Okay. Namreč, gre za branje poezije, ne, v tem trenutku. Pogledali si bomo 4-minutni odlomek, in toliko še manj sigurno časa, ki je posnet v enem samem kadru, kar pomeni, gospod Andrej Tarkovski je v kamero vklopil, nekaj se je dogajalo. Dogajalo se je tako v vizualnem, to sprej v slikovnem momentu, kot se je dogajalo tudi v zvočnem momentu, ampak za nas ta zvočni moment sploh ni niti toliko pomemben. Zato, ker je bolj pomembno, da znamo stvari opazovati v tem trenutku. No? In opazovali bomo pravzaprav smisel in misel tega, kar tale deklica prebere. Kajti, ko ona to prebere, se v filmu preselimo v zvok tega istega branja in slišimo to, kar v knjigi tudi piše. Rad bi vam pa odlomek pokazal, zato ker je izjemen ravno zaradi tega, kaj pravzaprav poezis je. Namreč, tisti, ki ste kdaj v življenju brali poezijo, ali pa ste jo imeli radi, ali pa ste se ji približali, na nek način ste spoznali, najverjetneje, ne? Da si je za dobro poezijo treba vzeti čas. Da povem še tisto, kar je preveč. Z lahkoto se lahko strinjamo, da je ta sekvenca, ta kader sekvenca, ne, nekaj izjemnega.
Zdaj, jaz si še celo upam trditi, ne, in upam, da to ni preveč drzno. Ne, ne pogledal sem, če mi imam tvoj pozor. Ja. Da ti ne požrem vode za to. Upam, da ni preveč drzno. Ne. Trdim namreč, da kljub temu, da smo danes malo hendikepirani zvokom, da temu kadru ni čist prav nič manjka. Ali ste imeli nek občutek, da bi pa moralo kaj biti? Ja, slišala. Kako? Slišala. Ja, ja. Dobro, se nekaj je piskalo tudi tu noter. Ali ni v filmu na konc vlak, zvok vlaka, tik pred koncem, takrat, ko se začne miza tresti? Ni to pomembno, da mi najdemo realne razloge za to, kaj se dogaja. Ne? Tam so se tudi neki kozarci vozili. Ne? Ne rabimo realne, a rabimo realne razloge. Mislim, vse gledamo film. Ne? Vse se ne, to ne dogaja doma v naši dnevni sobi. Pa nisi, mislim, to je film. Film je fikcija. Ne? Film je bolj realno od realnosti. Kaj pomeni, film pripoveduje stvari, ki so tako realne, da so nadrealne. Ne? Torej tudi tudi če ni vlaka in tudi če je vlak, se lahko rečemo, kaj pa če je helikopter tako nizko letel, ne, pa se je vse skupaj začelo malo majati. Ne. Kaj pa če je, ne vem, se miza malo naslonila, pa so kozarci leteli. Kaj pa če ne? Kaj pa če je bilo telekineza? Ne. Kaj pa če, ne vem, smo sam kaj spregledali, pa so kozarci sami malo hodili. Ni važno. Sprašujem se namreč o tem, ne, gre za recimo poezis. Ne. Gre za to, da si Tarkovski preprosto vzame čas in tudi od nas čas zahteva. In ko on postavi ta kader sekvenca, ne, pred nas, ki traja, ste lahko zmerili, 4 minute do zatemnitve, od njenega prvega branja, ne, do tega, da zelo počasi nekaj naredi in se začne nekaj dogajati, ne, vidite, da pravzaprav ton, tudi če bi bil ali pa če ne bi bil, ne bi spremenil tega, kar smo mi opazovali. In še nekaj, ne, ko umanka ton ali ko ga umaknemo, ko se ga dovolimo ne imeti, ste zagotovo bili bolj pozorni na to, kaj se je dogajalo. Letele so neke pikce, pa uno, pa tretje. In to je bila pravzaprav tudi moč filma, prvotnega filma, o katerem je govoril Chaplin, o katerem je govoril, ne vem, David War Griffith, o katerem je govoril tudi, skratka, Eisenstein na nek način. Ne? Film, ki ima dost močnejšo izrazno sredstvo, ki ni slika, ki ni ton, ampak je človekova fantazija. Je to, kar človek, ko opazuje film, ko ga na nek način vzame za neko resnico, realno, ki se mu prikazuje, tisto, kar človek sam dodaja. Dodaja pa svojo misel. Dodaja pa to, kar ve, to, kar razume, to, kar ima v izkustvih, to, kar ima rr. In to naredi film tisto magijo, da človek reče, wow, kako pa to? Zato, ker je to film sposoben narediti. Ne potrebuješ ne govora, ne glasbe, ker sam film pove vse. Ampak ta film je ton film, ne? Andrej Tarkovski je delal ton film tole. Se bomo naslednjič ta isti odlomek pogledali s tonom. Pa boste videli pravzaprav, zakaj sem danes trdil, da ta ton kot takšen ni pomemben za razumevanje tega, kar smo razumeli, iz česa smo pravzaprav izhajali. 29, ja. Toliko z moje strani, zdaj bo še sicer Dušan končal. Jaz bom enih 10 minut še z vami, verjamem, da bo Dušan to končal tako, kot ve končati, pa da ne povem preveč. Jaz se bom moral čez 10 minut namreč odplazen, zato ker imam v 8 dalje en seminar, pa imam predavanje še do 10.